Zdravo, sem Polona Tuša, učiteljica kemije na Britanski šoli v Ljubljani. Moja MIPI pot se je začela na osnovni šoli Orehek, do zlate stopnje pa sem prispela na gimnaziji Kranj. MIPI me je naučil, da je v življenju potrebno biti pogumen in da moraš sprejeti izzive, ki ti pridejo naproti. Zame je bil ta izziv študij v tujini. Kot na odpravah sem se tudi v tujini mnogokrat izgubila, tako fizično kot čustveno. In MIPI veščine so mi pomagale premagati marsikateri izziv. Če te zanima več, preberi mojo zgodbo.